Gimnazijum. Obvezna smer za mlade. Lepo pozdravljeni. Na lanski EMI Fresh so zmagali mladi glasbeniki iz Celja, LPS, skladbo Disco. Mogoče presenečenje za mnoge, za tiste, ki hodimo po srednjih šolah in gimnazijah, pa niti ne. Dobro namreč vemo, da vsaj na eni srednji celjski šoli brez glasbe ne gre. To je gimnazija Celje Center, kjer že več desetletij delujejo številne vokalne zasedbe, letos na primer kar 9. Odlikuje jih kakovost, raznovrstnost, kontinuitet, sodelovanje, angažiranost in prostovoljnost. Ne le, da veliko nastopajo, nastopajo tudi na dobrodelnih koncertih, ki jih pripravljajo sami. Sicer pa je za mlade pevce te šole december zelo pester čas, no kljub temu jih je nekaj našlo čas, da so se nam pridružili v oddaji Gimnazijum. Z nami so... Zdravo, jaz sem Ajla, dijakinja 3. letnika gimnazije Celje Center in sem tudi članica dekliškega pevskega zbora. Živjo, jaz sem pa Nika, Ajlina sošolka, jaz pa sem članica DPZ-ja, to je dekliškega pevskega zbora, skupine The Schlagers in pa Gypsy Sexteta GCC. Zdravo, jaz sem Zala Golavšek in obiskujem 2. letni gimnazije Celje Center in sem članica Noneta. Pozdravljeni, sem David Polanc, 3. letnik. Obiskujem zasedbe The Schlagers, Gypsy Sextet in pa Favozo. Zdravo, sem Erazem Hren, dijak 3. letnika gimnazije Celje Center in sem pri Favozi. Torej imamo v ljubljanskem studiu predstavnike 5 zasedb z te šole, torej z gimnazije Celje Center, da še enkrat ponovimo. Dekliški pevski zbor Favoza, to je fantovska vokalna zasedba, Nonet, Gypsy Quintet, ki je prerasel v sextet, ne? Ja, in še The Schlagers. No, na prvem pa sva poleg mladih pevcev in glasbenikov še nekoliko manj glasbeno talentirana in nekoliko manj mlada, če govorim saj zase, tonski mojster David Lab in voditeljica Špela Šebenik. No, nekateri gostje ste že povedali, vključeni ste v več zasedb. Nika, kakšen imaš torej urnik te dni, te tedne? Iskreno, malo je naporno. Naprimer, mi imamo zelo veliko vaj tudi po pouku ali pa tudi kdaj med poukom, če je treba se pripraviti na kak koncert. Trenutno se pripravljamo na jutrišnji koncert, ki ga imamo v Unionski dvorani v Mariboru, pa tudi z Gypsy Sextetom imamo en manjši nastop v petek. Torej, popoldne vaje, dopoldne šola, ne? Zvečer pa oddaje ali nastopi. Tako je. David, kako ti vse to usklajuješ, torej vaje med 3 različnimi zasedbami, pa čeprav razumem tudi glasbena šola? Ja, sem poleg gimnazije Celje Center, sem tudi dijak srednje glasbene šole v Celju. Sem usporednik, igram klarinet. Moj urnik je zelo, zelo naporen. Pač res moraš imeti tak en red, da si lahko vse skupaj urediš. Ko se odločiš za takšne stvari, tudi če pač spanca malo, vse imaš pač nekaj, kar te žene naprej, tudi če se pač moraš ob 4 ostajati, da pač že za tisti dan nek test pišeš ali pa si vprašan, tak se jaz delam. Torej si bolj jutranji tip. Jaz definitivno sem, ja, jutranji tip, ja. So te danes starši že kaj videli? Kje si vadil popovdne? Videli so me samo, ja, zjutraj, ko so me peljali v šolo. Sem na predšolski vzgoji, ne. In smo imeli glih danes pravljico, smo imeli 3 nastope za osnovno šole. Potem sem odšel na srednjo glasbeno šolo, kjer sem imel repeticije z klavirjem. Potem sem imel zgodovino glasbe. Potem sem šel pa za 2 ure vaditi klarinet in zdaj kam sem tukaj. To me zanima, pa to najbrž tudi poslušalke in poslušalce zanima, ne? Ne domov. Ne domov, v bistvu v šolo našo, ne. To je kar problem v bistvu, ker najraje se mi glasbeniki družimo v kabinetu od profesorja Saša Šonca, kjer je glasbenik, tudi eden zelo pomemben za nas, bi lahko tak rekli, ne.
tam pač se največ zadržujem, no, to je moj drugi dom, bi lahko rekel. Tam sem pač vsak dan, tudi če imam kako uro fraje, pač grem vaditi klarinet. So že bili tudi zdaj kakšni problemi, če so mogoče v sosednjih učilnicah pisali test, sem mogel malo nehati, no, igrati pa to sam. Torej, ni glasba živa na vaši šoli samo popovdne, Ajla. Kot vidimo, kdaj tudi takrat, ko so dijaki še v šoli. Ja, res je. Naprimer, mi imamo vaje v bistvu po pouku ponavadi. Naprimer, mi z Niko vsako sredo pač ne greva k športni zadnjo uro, ampak greva pač pevskim vajama, ne? A to je dobro. Ja, seveda. Drugače pa pač tudi, če imamo koncert, se zgodi tudi med poukom kakšna ura vaje. Torej, super vzdušje. Seveda. Zagotovo. Za tiste, ki imajo radi glasbo, ne? Ja, absolutno. Zdaj, imeli ste tudi že kar pester začetek šolskega leta, bili ste na turneji po slovenski obali, oktobra ste pripravili koncertni program za druženje generacij gimnazije Celje Center, naših 110. V začetku novembra ste v Celju gostili mednarodni projekt Crossroads, Križ potja. Novembra ste tudi se oblikovali poezijo iz samovarja, ampak če se dotaknemo samo zadnjih koncertov, 1. decembra Erazem ste imeli v Narodnem domu Celje tradicionalni Miklavžev koncert. Koliko let ga že pripravlja vaša šola, da mu že rečete tradicionalni? Kar, to je že kar dolgo. Pustimo številke, ne? Ja, zdaj je bilo dost premora, ni bilo tega koncerta zaradi korone in smo bili še toliko bolj veseli, da je bil ta koncert končno izveden po toliko letih. Kaj ste pripravili? Torej, kot vidimo, je bil poseben tudi zato, ker ponovno uživo pred občinstvom, ne? Pripravili smo v bistvu, vse zasedbe so pripravili nekaj in tako kot Šlager Sif, Avoza, DPZ, Onet, Gypsy, tudi profesori Quintet, GCC Quintet. Meni se je zdelo to zelo lepo in sem užival v tem koncertu. Pavoza se je predstavila s čim? Bom pa vrtala vatre. Ja, Pavoza se je predstavila z pesmijo Ko se dete se rodi. Šlager si z... It's... Kar povejte, pomagajte mu. Zabro, že ima z Santa Baby in pa It's beginning to look a lot like Christmas. Tako, ja. Torej, ena do dve skladbi za vsake zasedbe. Ja. Na koncu smo v bistvu priredili še tudi skupno pesem, to je Misarotna. Latinska Maša. Maša. In smo zapeli dve pesmi, to je bil Sanctus in Agnus Dei. Dva stavka. Da ne bo preveč, ja. Ja. Pa je, so taki dogodki za vas nekaj lepega, vam niso samo stres, breme, dodatna obveznost, ampak v tem uživate, Ajla? Ja, zagotovo. Mislim, ta energija na odru je nekaj neprecenljivega. No. Mislim, naprimer, na vajah se pojmo, pa vse to, ampak se ne doseže ta energija, kot se na odru. Predvsem pa tista pozitivna živčnost, preden gremo na odr, je nekaj izjemnega. Razum. In tudi neka povezanost med vsemi nami. Pa tudi najbrž publika da nekaj nazaj, ne? Ja, absolutno. Ja, definitivno, ja. Mislim, tudi na vsake vaje lahko kdaj naporno. To skozi zdaj, da se zmatra, ne. Mi z Favozo imamo recimo po pouku v petek vajo in po celem tednu si valjda utrujen, pa to, ampak si zmeraj vzamem čas, skokor ga pač mi to ponudi, da ne mogoče kakšnega koncerta, pa to, in pridem na vajo, pa vse, recimo, včasih, ko je res naporno, potrpim, pa to, ker vem, da bo enkrat gor, ko bom na odru, pa to res užival to, pa tak nasplošno, tudi recimo Favoza, vsako leto poleti organizira tole turnejo poletno. Recimo predlani smo bili v Bovcu. Prejšnje leto smo bili pa celo v Bosni, v Neumu. Letnice mu nagrajo, vidim. Ja, leto smo bili v Neumu. Neumu, ja. Ja, ja in smo si še potem ogledali Mostar. Ampak ja. Tam ste tudi imeli nastope. Ja, v bistvu gremo, to je nek
lahko, kako bi rekel, team building, v bistvu tudi lahko. Tak bi rekel, neke poletne intenzivne vaje. Ja. In pa zunaj tudi dobimo pojete. Dobimo se v bistvu tudi starimi pevci, z bivšimi pevci. Dejaki, ja. In v bistvu pojemo zunaj na prostem. Ampak zdaj, december je že tu, zunaj peti se da, no, ampak pojdimo raje na Miklavžev koncert, se pravi v dvorano. Zala, kako je bilo to leto? Je bilo veliko vaj, usklajevanj, kaj je bilo najtežje, glede na to, da ste se morali vse zasedbe tudi menjati na odru? Ja, mislim, da nam je kar tale koncert super uspel. Glede vaj, ja, ker velikih je bilo, združili smo se vsi skupaj in dekliški pevski zbor, fantovska vokalna zasedba, nonet, imeli smo tudi soliste, ko so nam pomagali, ker vadimo za misorotno mašo. Ja. Glede na to, da imate kar nekaj teh tudi skupnih nastopov, neka, ali ste že v igrani, ne potrebujete več tok veliko vaj kot naprimer pred letom dvema, ali pa sta še vedno prisotni ta usmerjenost trema, ali pa tudi te dodatne vaje in usklajevanja so še vedno potrebna? Mislim, jaz sem tak povedala, vsakič so potrebne vaje, vsakič je pa veliko manj treme na odru. Vidi se, da naprimer šlagersi se že tako dobro poznamo, ali pa naprimer Gypsy Sextet, se res dobro poznamo in je energija na odru. Smo veliko bolj intimni na odru in pa tudi povezani. Pač vidimo, kdaj kdo naprimer vstopi, kdaj se pač skladbo dihamo. Naprimer tudi, ko nas gospod Preložnik, to je naš zborovodja pri dekliškem pevskem zboru, on ponavadi vse skup te zasedbe vokalne poveže in naredimo vokalne skupaj priredbe. In on je v bistvu res ima en tako energijo, da je zmožen povezati se zbore in zasedbe in res nam potem uspe to, kar nam uspe. Nekdo mora držati roko, ne? Recimo tudi letos smo v bistvu z vsemi pevskimi zasedbami naredili to mašo zdaj, ko imamo. Ne. V bistvu je zelo zanimivo, ker imamo jutri glih premiera cele maše. Ja. Tudi recimo, to ne v Mariboru. V Mariboru, Mariboru? Je premiera. Ja. Recimo prejšnji letos smo pa v bistvu z pevskim sestavom Favoza in pa DPZ-em recimo naredili tudi skladbo in sjeme. Ne. V bistvu je pa zelo zanimiv bil pomen tega izbora skladbe, ker korona je rekel, mislim, profesor Priložnik oziroma vsi profesori so rekli, da pač korona je ljudi res oddalila. Tudi pri glasbi se to zelo, zelo, zelo pozna. In sjeme je v bistvu takrat nekot prikazovalo, v bistvu je bil nek pomen, da povezuje vse skupaj. Ne? In takrat se mi zdi res tak, ni bila to sam skladba, ampak je bil v bistvu pomen skladbe, bil pomemben, se mi zdi najbolj. In takrat, tudi ko smo to snemali takrat, je bil še celo božični koncert posnet digitalno. Pač takrat se mi zdi, da na tistem snemanju smo res tako začutili neko povezanost, res neko takrat nekaj drugačnega je bilo, no. Kako pa je s temi repertoari za koncerte, tudi naprimer za Miklavžev ali pa za ta jutrišnji, ne? Koliko je to, so te skladbe vaš izbor, koliko je izbor vaših vodij, a je, se tukaj si pomagate, dajete ideje, kako je Ajla naprimer pri dekliškem pevskem zboru? Ja, jaz bi rekla, da pri nas je to bolj izbor v bistvu našega zborovodja, ampak se v bistvu tudi da praša, kaj bi pa mi rade, kaj nam ustreza, tako da v bistvu gre za neko sodelovanje. No. Mogoče zdaj poslušamo, kako zveni dekliški pevski zbor. To bo torej prvi posnetek vašega glasbenega ustvarjanja, ki ga bomo slišali v tej uri, v nadaljevanju pa seveda še več. Torej kot prve se nam bodo predstavile pevke dekliškega pevskega zbora, skladbo You Raise Me Up. Thank you.
Gimnazijum. Obvezna smer za mlade. Slišali smo pesem Dekliškega pevskega zbora, Gimnazije Celje Center. Ajla, ta pesem je nastala lani med korono. Snemali ste kar v vaši telovadnici, brez publike. Res je. To je najbrž kar ja. Zahtevno bilo. Ja, je bilo res. Mislim, tak... Zanimivo, no, ko pač ni tiste publike, ne, in pač ti poješ v bistvu malo prazno, no, ampak še vedno si pač moral paziti, da pa je neko kvalitetno petje, bilo je dost naporno, ker smo pač v bistvu stali na tistih praktikablih in dost naporno, no, tudi fizično, ne sem psihično. No. Ste pa seveda, ko ste v tem delu leta, najbrž tudi pevski, dekliški pevski zbor izbira te bolj decembrske pesmi za tiste koncerte, ki so v tem obdobju časa, ne, na sporedu. Mogoče te zdaj le kar tako vprašam. Tvoja najljubša decembrska božična pesem? To pač povezavi s pevskim zborom? Ja, okay. Ja. Praznično je naše mesto, ki je tudi zdaj pač trenutno pojemo, no.
tako na koncertih. Zdaj, Miklavžev koncert je bil posvečen obletnici vaše šole, tako kot vse leto in tudi več drugih dogodkov, ki so se in se še bodo zvrstili na šoli. Preznujete namreč 110. obletnico šole oziroma izgradnje mogočnega secesijskega poslopja, v katerem domujete v središču Celja. David, kaj vam mladim, ki zdaj obiskujete to šolo, pomeni ta obletnica? Se z njo ukvarjate, se ne? Je to samo ena priložnost več za nastopanje? Definitivno je to neka takšna zadeva, ko gre iz roda v rod. In vsak dijak ima s tem tudi neko tako odgovornost, da tudi pač prejšnje dijake nadomesti in je definitivno po mojem mnenju še večji stres za vse skupaj. Zelo lepo je videti pač vse te bivše dijake, pa to, ko so tudi, ne vem, jaz sem recimo pevec pri Šlagersih in smo se dobili z vsemi tremi generacijami, smo bili vsi na kupu. Bilo je zelo lepo. Ja, v bistvu je res užitek, potem, ko prideš gor na oder, pa ko vidiš vse te obraze znane, ti je nek tak nasmišek na gor na obrazko, pač ti je res pa neko srce zaigra, ne. Pa je nek občutek pripadnosti, ne, ja, in ja. To tega, da si na pravem mestu tudi najbrž, ne. Ja. Nika, kako pa ti doživljaš to obletnico? Jaz pa bi to rekla, da je prvo kot prvo čast, ker biti del GCC-ja je res ena velika čast, da si obkrožen s takimi dobrimi ljudmi. Sploh, če se zdaj osredotočimo na primer na koncert ob 110-letnici, ki je bila v bistvu res taka zelo huda zadeva. To je bil še en prej koncert, ne ta Miklavžev. Ne, to isto je bil še en koncert prej, seveda. In lahko povem, da meni je bilo iskreno tak lepo, da ker sem si lahko delila odr še z ostalimi pač bivšimi dijaki, naprimer zasedbami, kot so Babuni, Korosi, Pižoni, Veroniko Štajner, Samanto Majo, pa tudi Sandra Feketja je z nami zapela, pa neš povem, da en naših bivših dijakov je Blaž Vab in to je res čas, da si pripadnik take velike stvari. Zdaj najbrž ne bom falila, če rečem po domače, če te vprašam, ali si se ti na to šolo obisala prav zaradi tega glasbenega dogajanja na njej? Res je, moja zgodba, kako sem se odločila za GCC, je v bistvu, jaz sem bila že odločena za drugo gimnazijo iz Celja in ko sem prišla v 9. razredu na informativne dneve, sem prvo šla med glasbenike pogledati in takrat so me obkrožili vsi z dobro energijo in jaz sem se res počutila domače in sem takrat mamici rekla, ko smo šla v avto nazaj, jaz hočem iti pa na GCC in tukaj tako stalo. Pa si se že prej ukvarjala z glasbo? Ja, jaz sem 8 let igrala klasično kitaro v glasbeni šoli v Velenju in v bistvu to je bil tudi, naprimer, da je obstavo Šlagersi na GCC, je v bistvu meni pomenilo največ, da sem se lahko vključila v to. Torej v Šlagersih, ampak o tem mogoče kasneje igraš kitaro. Tako je. Prej pa še Zalo, da vprašam. Zala, a je vam mladim pomembno, koliko stara je šola ali pa poslopje, ali mogoče vam več pomeni to, kako se vi trenutno na šoli počutite? Pa mislim, no, odvisno, kjer ga vprašamo. Verjetno kar oboje, no, glede na to, tako so že povedali. Res zdaj, ko imamo 110. letnico šole, imamo veliko koncertov glede tega na to temo in vsi tisti, ko smo glasbeniki in obiskujemo zasedbe na šoli, ko imamo veliko koncertov, mislim, da se počutimo super. Erazem, slogan vaš je prihodnost je zdaj. Kaj želite povedati s tem sloganom? Je to bolj slogan? Da smo mi prihodnost. To gotovo, ja. Ja, je ta slogan prišel z vaših ust, iz vaših glav ali gre tudi za kakšno sugestijo mogoče učiteljev odraslih? Po eni strani z naše strani, po drugi strani tudi strani profesorjev. Zdi se mi, da naša šola ves čas ustvarja nekaj novega in v bistvu
Nika, kar povej. Ja, v bistvu, jaz bi rada povedala, da ja, v bistvu na mladih svet stoji, a ne? In tudi prihodnost je zdaj, zato ker mi ustvarjamo lepšo prihodnost, a ne? In tudi, naprimer, ustvarjamo neko gled šoli. Naprimer, pač GCC je res taka stvar, da bila je v preteklosti, je v sedanjosti in bo v prihodnosti. In GCC je bila, bo in je. Ajla, kako pa ti razmišljaš o prihodnosti? Je to za vas nekaj oddaljenega, nekaj nedosegljivega ali nekaj, kar se začenja o tem sedanjem trenutku? Je definitivno sem mnenja, da se prihodnost začenja zdaj. Glede prihodnosti nisem še popolnoma prepričana, ampak centraši rečemo, enkrat GCC, vedno GCC, tako da verjamem, da bom tudi v prihodnosti del GCC-ja. Pa je za prihodnost odgovoren vsak posameznik, je za to odgovorna družba, tisti, ki odločajo. Lahko rečemo, saj bodo že drugi poskrbeli za to, da bo naše okolje v redu, da bomo izbirali dobre izbire in pametne odločitve sprejemali. Ali mora vsak začeti tudi že pri sebi? Vsak mora začeti pri sebi, zagotovo. Mislim, da pač bistvu ta prihodnost, v bistvu ta uspeh prihodnosti izhaja ravno iz nas, pač iz naše samo iniciative. No, prihodnost vaše šole gotovo je tudi v glasbi. Zdaj bomo prisluhnili še eni skladbi in sicer Nonetu. Je pa to ena taka pesem, ki jo vsi ostali tudi zelo dobro poznamo in je kar priljubljena, taka božična Last Christmas.
primerjavi z dekliškim pevskim zborom, kakšna zasedba pa je Nonet GCC Zala? Ja, Nonet sestavljamo 9 deklet, letos plus 2. In smo pod vodstvom zborovodkinje Barbare Arlič-Kerstein, ki že 7. sezono delujemo. Pojemo na raznih prireditvah, udeležujemo se revij, gostovanj. Ti si letos se pridružila Nonetu ali že lani? Letos. Imate kakšno audicijo ali kako se lahko vključite? Jaz sem najprej mislila, da mogoče tista dekleta, ki želijo še več peti, da jim ni dovolj samo dekliški pevski zbor, potem imajo pa še Nonet, ampak ni najbrž tako, ne? Ne, ni tako. Mislim, da je preveč natrpan urnik, da bi imel 2 skupini. Pri nas nimamo teh audicij. Naprimer, jaz sem prišla k temu pevskemu zboru zaradi tega, ker je gospa Barbara Arlič-Kerstein moja razredničarka in ker je hodim, začutila, da imaš lep glas. Ker hodim tudi na solo petje in na, obiskujem tudi druge pevske skupine v svojem kraju, me je povabila zraven. Kaj pa dekliški pevski zbor? Koliko vas je pa tam več kot 9 oziroma 11, ne? Ja, tam nas je pa okoli 70. Imate 70? Ja. Pač vključno s prvimi letniki. Vsa dekleta na šoli skoraj, ja. Da se heca malo. Ja. Imate ve audicijo? Ja, mi pa imamo audicijo. Težko? Ja, v bistvu zapojamo ljudsko pesem po izbiri in pač potem presodi. Ja. Mene je bilo stran. Ja. Koliko časa na teden imate vi vaje, omenila je Zala, da bi bilo kar naporno, če bi v 2 zasedbah delovali, čeprav vemo, Nika in David delujete v 3, ne? Ja. Mi imamo pa vaje 2-krat na teden in sicer v bistvu 2-krat po 2 uri. Kakšno glasbo izbirate? Kaj najraje pojete pri dekliškem pevskem zboru? In potem bom seveda vprašala tudi Zalo, kako se to razlikuje pa od Noneta? Ja, v bistvu mi izvajamo predvsem take v bistvu latinske pesmi. V bistvu smo zelo tak odprti za različne jezike. Zdaj na ruski čajanki smo v bistvu peli tudi rusko pesem, zdaj pojmo tudi to latinsko mašo. Tudi v bistvu take bolj sodobnejše skladbe v bistvu izvajamo, kot je naprimer Hajde, da ludujemo, tako da smo v bistvu zelo odprti. No. Če ti ne gre latinščina, to ni ovira? Se naučimo, se potrudimo. Zala, kaj pa vi potem pojete? Kako se razlikuje Nonet od pevskega zbora, razen seveda po številu? Ja, mi pa prepevamo zdaj, ko smo ovadle za Miklavži koncert. Smo pele Kaj prineslo nam bo leto in pa Jingle Bell Rock. Drugače pa ta misel rotna maša, pojemo vsi skupaj in smo se tudi Nonetke naučile. Ti raje poješ, če imaš spremljavo instrumentalno zraven ali na bolj a cappella stil? Mislim, da odvisno od stila pesmi. Če je pesem bolj za vokalno glasbo, potem raje pojem a cappello, kot pa naprimer Jingle Bell Rock, ki je bilo super z The Schlagersi. Nika, kako ti vse skupaj kombiniraš? Torej, zakaj tako pevski zbor, kot tudi potem The Schlagers, o katerem bomo tudi govorili? Ja, jaz iskreno, jaz rada pojem in rada igram kitaro. In zakaj ne bi združili 2 stvari pa bili v 2 stvarih naenkrat? Oziroma v 3 še združimo malo akustične glasbe z Gypsy sektetom. Torej, se da, če se hoče, tudi točno to. Tako. No in omenili smo že tudi The Schlagers, pa tudi druge bolj fantovske vokalne zasedbe delujejo na šoli že kar nekaj let. Erazem in David, zakaj sta se vidva pridružila najprej Favozi, pa bomo Erazma vprašali? V bistvu Favozi sem se pridružil že v prvem letniku. Tudi s audicijo? Seveda, z audicijo. Audicijo. To imamo pa čisto si isto, po jezero. To morate zapeti. Ja, kaj je odločilna potem? S tem je zapečatena vaša usoda. Ja, točno tak. Ja. Ja, odločil sem se, ker sem slišal veliko fantov, ki so pri Favozi že bili takrat, da se ima zelo super, da se uživa in zaradi tega sem tudi sam šel tja, ker uživam v glasbi rad skupaj s fanti in prijatelji in
puncami, ko imamo skupaj koncerte. Vas je tudi tako veliko kot deklet? Ne, ampak nas je pa vedno več. Letos nas je okoli 40, se mi zdi. Malo manj, ampak... 35, dobri 35. Ja. Kaj pa po glasovih, kako se delite, je kakšnega glasova vedno premalo? Mogoče prvih tenorjev, ja. Primankuje. Veliko imamo baritonov, bas in pa drugi tenorje smo pa nekoliko izenačeni, bi lahko rekel. Kaj ti najraje poješ? Najraje pojem kot glasni, mislite. Ja. Sam sem bas, tako da tudi bas raje pojem. Pa katere skladbe, pesmi, ki so na repertoarju Favoze? Gotovo v bistvu, ne vseh enako, ne? Mislim, vse skladbe, ki gospod profesor Deleja izbere, so mi v bistvu zelo všeč. Mi ustrezajo od teh partizanskih, ki smo jih lani peli, pa letos. Ta, ko se jedete, se rodi. Mislim, meni čisto se ustreza. Pa ta kapela stil ti ustreza? Ja, v bistvu me ne moti, če smo brez spremljave ali pa spremljava. David, ti imaš pa rad torej vse. Ja, seveda. Tako kot Nika. Ja, tak je, ja. V bistvu, ja, z Favozo imamo razno vrstno glasbo, tudi recimo ljudske, imamo venček ljudskih, to so tudi partizanske, kot si že povedal. V bistvu to naš stalni repertoar, ki ga pojamo tudi z bivšimi dijaki na turnejah raznih. Koliko ste v stiku z bivšimi dijaki, ki so bili prej pri Favozi? V bistvu smo vsako leto organizira tudi med januarja, na sredini januarja tudi organizira in DPZ in Favoza intenzivne vaje. Mi smo recimo na kakšnem domu, ki smo bili že bili. Ja, smo bili pri Ljubno, ja. Blizu Ljubnega. Ja. Punce pa v Radencih. Že tradicionalno. Ja. In takrat v bistvu smo tam od petka do nedelja in v bistvu v soboto zvečer pridejo, da se še v bistvu malo zvečer podružimo. Pa to, tak, da. Recimo, ravno lani je bilo finale EME in smo ga tudi na intenzivnih vajah spremljali. Ker to so bili vaši, ali? Ja, in smo bili res zelo veseli. Ste imeli potem dodaten razlog za veselje? Da. Ja. Ampak David, brez inštrumentov, predvsem enega, pa tudi ne bi šlo, ne, pri tebi? Ja, definitivno ne. Sem pač tak tudi v član ansambla, ki ga imamo oče, no, so pač. V bistvu, ja. Zakaj klarinet? Klarinet je pač to, to je. Velika ljubezen. Ja, ja. Moja druga ljubica. Da ne bo prva, ne? Ja, se počutila za postavljanje. ja, v bistvu igram tudi klavir, pa bobne, tudi znam nekaj, recimo na harmoniko, tudi znam nekaj zaigrat. Glavno je pa v bistvu, ne glavno, v bistvu tudi poleg klarineta, pa tudi zelo rad pojem. V šlagersih sem zaenkrat verjetno edini fantovski pevec, tako bom rekel. Ne. In te bomo slišali. Ja, ja. Danes vodaj. Tako ja, da. Ti imaš malo težave, ne, s tem, da slišiš ja, samega sebe. Moje, ne poznam pevca, ki bi bil navdušen, ko se poslušal sam pri sebi. Se mi zdi, da vsak glasbenik sliši neko napako, ko je drugi, ne, in... Ampak The Schlagers se kar razlikuje, mislim, sestava tega benda se malo razlikuje najbrž glede na generacije, pa glede na priložnosti zasedbe, kako je to, Nika, kako to deluje. Na enem koncertu sem vas videla 5, na drugem 7, na tretjem 3 samo. Ja, res je taka zelo razgibana skupina smo The Schlagersi. V bistvu mi se prilagajamo glede na repertoar, ki ga želimo izvesti. Naprimer, občasno imamo večje skupine, imamo pa tudi manjše skupine. Oziroma pač, recimo, da temu, da imamo dve zasedbi. Ena je velika zasedba, ki vsebuje dva vokala, sekcijo brasov in pa ritem sekcijo, ter pa mala zasedba, ki ima ponovadi en vokal, trobento ali saksofon in pa seveda ritem sekcijo, kot povsod drugod.
Jaz bi rekla tako, da tudi generacije so različne, ker smo vsi različni in vsi se z različnim inštrumentom ukvarjamo. Naprimer, zdaj imamo en saksofon, dve trobente, klarinet, imamo Davida. In v bistvu je čist različno. Imamo dva Davida. Tri, ja. Ker imamo tonskega mojstra, da. Ja, v bistvu štiri, še naš profesor, profesor Davi Priložnik. Ja. Dost sami Davidi. Sami Davidi smo. Ampak, če se vrnemo k šlagerjem, ne? Ali igrate samo šlagerje? Ne, definitivno ne. V bistvu igramo zelo veliko žanrov. Smo se tudi že kdaj, v bistvu imamo tudi kakaj take bolj... Moj stil, recimo Frank Sinatra, kot s poripetijo, imam to najraj. Se ukvarjamo tudi, zelo smo peli tudi Oto Pesnarja, Vlada Kreslina, smo imeli tudi Ovrba, gledal Tvoja sem oči. Ja, razne stvari. Izvajamo različne jazz, swing, funk, ja, pa pop. Bosa nova. Točno, bosice so fajne. Pa tudi ste kdaj ne, spremljava pevskim zborom oziroma vokalnim zasedbam, ne? Tako je. Tako da ste v bistvu vse stranski. Ja. Ajla, je tebi v redu, da imate glasbeno spremljavo v živo, ko pojete pevke? V dekliškem pevskem zboru. Ja, definitivno. Mislim, da je moč v številčnosti. No. Mm-hmm. Tak. Zala, tudi ti? Ja, super. No, zdaj pa prisluhnimo The Schlagers, pa David poje, ne? Smo ugotovili. Ja, je tako. What spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Mwah! Fill my heart with song. Let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Gimnazijum. Obvezna smer za mlade. David, 10-krat ste snemali tole skladbo. Je torej lažje na koncertu, kjer veš, da te čaka ena ponovitev in to je to in daš vse od sebe. In še občinstvo imaš na drugi strani, ki ti daje. Definitivno. Bom rekel, da sem zelo karizmatik na odru. Ja, pač, zelo se povežem s publiko. Tudi bili smo z Schlagersi enkrat v Avstriji. Smo bili, kot smo imeli 2-3 skladbe. Takrat sem tudi pel tudi La Fly Me to the Moon. In takrat je bila publika zelo, zelo, zelo tak
Navdušena, hajpana, bom rekel, tak po naš. In sem se res, takrat sem se res zelo uživel, no. Tak da. Je lažje tudi pevcu, ne, če nekoga ja, vidi, ne? Ja, definitivno veliko lažje pevcu. Tako. Zdaj pa imamo tukaj The Schlagers, zdaj pa vidva tudi Gypsy Quintet, oziroma zdaj je sextet to GCC, kaj pa je zdaj ta razlika, Nika? Ja, mislim, razlika v kvinteto, pa sextetom je en člana, ne? To ja, ampak už do šlagersih vas je več, ne? Tako je, v bistvu, če primerjamo šlagerse pa Gypsy sextet. Šlagersi izvajamo bolj te, bi rekli, popularno glasbo, vse, ki sem še prej rekla, da velik večji repertoar, mi pa s Gypsy pa v bistvu instrumentalno glasbo, v bistvu, ki imamo sestavo violine, klarineta, kitare, harmonike, kontrabasa, pa kahona in v bistvu to je sestava in profesorjev in dijakov, v bistvu z nami se delujeta tudi gospod profesor Sašo Šonc in pa ponovem tudi gospod profesor David Preložnik na harmoniki in v bistvu mi smo zelo dober povezana skupina, smo nastali v bistvu lani šele in mislim, ustvarjamo, ker to je taka glasba za dušo, bi lahko rekli. Imenujemo se pa v bistvu Gypsy Sextet, zato ker ustvarjamo s takim gypsy prizvokom, vse bolj akustično, ja. Zakaj ste pa The Schlagers? Mislim, The Schlagers, no? V bistvu, kot The Schlagers bi lahko povedali, da Schlagers so že zelo kar lep čas že na tej šoli, dobro desetletje. Šlagersi so imeli kar tako zelo nek zelo velik razvoj so imeli, zelo se razvijajo. Moram reči, da pač v bistvu mentor, v bistvu naš je profesor Sašo Šonc in tudi piše v bistvu te priredbe za to člansko zasedbo. V bistvu se pa tudi šlagersi iz leta v leta menjavajo, tako kot sem že povedal, je v bistvu lahko, smo imeli že tudi, je bila že tako velika zaseba, da so že v bistvu naredili big band in takrat je bilo to zelo velik, tri pevci, bilo je zelo veliko trobent, saksofonov, celo tubo so imeli. Se pravi, ime izvira še iz teh originalnih oziroma prvih časov. Ja, v bistvu šlageri, pač šlageri kot z pesmi nekaj tako izpovedna, ne, tak Nemci reče, pač šlageri, pač pri nas. Ajla, kje je na šoli vaši prostor, kjer se vse tole dogaja, o čemer danes govorimo? Ali imate prostor, kjer imate vaje, si razdelite ure, ko je prosto, kje nastaja vsa ta glasba? V bistvu zdaj ti bendi so bolj v tem music roomu. Kaj je to music room? Da razložite še tistim, ki še nismo bili tam. Ja, music room je v bistvu taka posebna soba, v kateri hranimo ogromno glasbene opreme, ozvočenja in v bistvu to je primeren kraj, kjer lahko vadi večja glasbena skupina, naprimer, ko smo že prej rekli, šlager si ponovadi vadimo tam, zato ker je tam elektrika, da se priključijo kitare, da se ne sliši preveč vobno, ker je tudi soba je zvočno izolirana in tudi tam je možnost, da se posnamajo razno razni komadi. In kot zanimivo, lahko povemo, tu smo posneli tudi našo himno GCC Junak in v bistvu ta GCC Junak je pa nastal v sodelovanju profesorjev in pa dijakov. In večjih zasedb. Torej, točno ne? Tako. Ki pa torej pevski zbor, ker vas je tako veliko vadi? Pevski zbor pa ponavadi v športni dvorani ali pa kakšni prosti učilnici, ker pač matematika 4. Matematika 4, res je. No net? Ja, mi pa, ker smo bolj manjša zasedba, pa lahko vadimo kar v kabinetu od profesorce. Torej, več je takih music prostorov na šoli, ena pa je music room. Tako je. Zdaj, že na začetku smo omenili, da ne samo, da pojete zaradi različnih praznikov in da imate številne koncerte, imate tudi dobrodelne koncerte, pred kratkim, naprimer 15. jesenski dobrodelni koncert, ki ste ga izpeljali in zbrali na njem 5000 evrov in torej ponovno dokazali, da mladi znate in da lahko spremenite svet na bolje. Komu namenjate sredstva teh dobrodelnih prireditev?
Nika. Ja, v bistvu sredstva teh dobrodelnih koncertov grejo izbrani organizaciji, vsaj vsako leto ta koncert organizira drug razred. Ponavadi so to četrti letniki in zdaj v bistvu, ker smo večina dijakov tukaj trenutno tretji letnik, bomo naslednje leto to mi organizirali. In v bistvu izbere se neka dobrodelna organizacija, letos je bil to naprimer Zavod Muri in se izvede ta dobrodelni koncert. Mi, dijaki, sami zbiramo denar, poiščemo tudi kakšne sponzorje in pa v bistvu povabimo tudi zunanje goste, letos je bila Nuša Derenda, za drugo leto pa še ne vemo, kakor se bomo domislili. Je pa na vas, ne? Tako ker ste večinoma tretji letnik. Kaj vam pomeni, da sodelujete pri takih projektih, Ajla, tudi dobrodelnih? Ja, v bistvu predvsem neko čast, ampak tudi v bistvu tem se mi zdi, da je tudi neka lepota življenja, v bistvu, da se znamo prilagajati, da znamo neki ustvariti. Razum? Ja, dobrodelnost torej živi tudi med ja, mladimi? Ja, seveda. Vi nimate, bi rekli, ne denarja, kaj bo do potem mladi pomagali, ne? Lahko bi kdo tako razmišljal, vi dokazujete, da se da. Ja, tudi na šoli imamo zdaj trenutno akcijo Anina zvezdica. V bistvu to je projekt, pri katerem dijaki prinesemo, ne vem, stvari, kot so recimo hrana, oblačila, različne potrebščine. Je to pomembno, da skrbimo drug za drugega, ja, da živi mladi ohranjati? Ja, se mi zdi, da je to pravilno, da v bistvu človek poskrbi za človeka. Zala, ta dobrodelnost je torej tudi pomemben del oziroma pomembna vrednota na gimnaziji Celi ja, center? Ja, mislim, da šteje pri nas največ. Poleg glasbe. Poleg glasbe. Kje pa ti najraje poješ? So to dobrodelni koncerti, so to pred domačim občinstvom, ko te pridejo sorodniki gledati, na šoli, kje drugje? Kaj ti je najbližje? Kaj imaš najraje? Ja, zdaj, ker še na dobrodelnem koncertu nismo peli, lahko rečem, da bolj ti domači koncerti. So domači najboljša ali najbolj kritična publika? Ha, kao pa vem, kaj bi rekla. Mislim, da najboljši. David, kje ti najraje nastopaš? Rekel si 18 koncertov v decembru. Ja. Boš preživel? Ja. Se boš potrudila? Moramo, se nimamo druge. Ampak kaj ti je najbližje, najlepše? Ali ima vsak koncert svoj čar? Definitivno ima vsak koncert svoj čar, tako ste povedali. Ja, v bistvu jaz sem doma v narodnozabavni glasbi, ampak obožujem tudi klasiko, igranje v klasiko. Ja, velik je pač, moramo, ne, delati. Se ne bojiš, da bi izgubil glas ali pa, da bi se prehladil in ne bi mogel igrati? To ne pride upoštev pri tebi. Jaz se je že tudi kdaj zgodil, da sem da je kriplubo zaradi klarineta, ampak za glasbom pa tako rekel, pred vsakim koncertom imam 10 minut preden grem na odr krizo z glasom. Še vedno? Še vedno. Nek cmok imam v grlu in ga pač ne moraš dati stran. Ampak pa spiješ malo vode, pa malo dvakrat dihneš, pa je v redu. Ja. Glede glasom pa tako rekel, da sem veliko bolj sigurni za klarinetko pa za petje in imam za petje veliko več treme. No. Nika, kaj pa ti pa poješ tako ne ali samo v zboru ali tudi tako kot naprimer David, ko je prišel The Schlagers v ospredju? No, mislim, jaz se ne rada preizkušam v solo petju, čeprav sem tudi lani v duetu zapela na Ruski čajanki, ampak rajši ostanem v zboru, ne maram se prav čisto postavljati. Pa za kitaro. Točno tako, sem veliko bolj sigurna. Kaj tebi pomeni glasba? Meni glasba v bistvu pomeni vse, ker jaz sem z glasbo odrasla in glasba me bo tudi spremljala še naprej. Jaz sem tak rekla, da sem 8 let igrala klasično kitaro in je bilo res v bistvu gradilo mojo personaliteto, ali kako se temu reče, mojo osebnost, tako. In res, glasba je vse. Tudi naprimer, ko se hočem sprostiti, si predvajam glasbo, poslušam karkoli v bistvu mi pride pod roke. Rada poslušam jazz, rada poslušam pop,
in tudi rada poslušam rock. Če bi ti kdo rekel, daj glasbo na stran, imaš veliko za šolo narediti, kaj bi rekla? V bistvu vse se da uskladiti. Mislim, nikoli ni ne časa za glasbo, ker jaz iskreno toliko stvari, ko imam v šoli, si še najdem čas za vse naše zasedbe, ker mi res veliko pomeni. In tukaj bomo naredili piko. Zala, Ajla, nekaj razem. David, najlepše hvala, da ste prišli v Ljubljano in oddajo Gimnazijum. Prijeten december vam želim in seveda tudi vsem poslušalcem in poslušalkam. Naj bo torej v njem mesto tudi za glasbo. S to željo zaključuje v oddajo tudi David Lap in Špela Šebenik. Poslavljamo pa se seveda z glasbo, ki živi na Gimnaziji Celje Center. Srečno in prisluhnite še mladim pevcem in glasbenikom iz te šole. Gimnazijum.
obvezna smer za mlade.